10:28 minut je ura, seveda je danes sreda in z gospo Tatjano Rupnik seveda bomo danes govorili o mineralu, to je naravno hranilo. Gospa Rupnik pa je agrostrokovnjakinja in mi mirno lahko rečem, da seveda jo lahko pokličete na 01 5512, če jo želite karkoli vprašati. Gospa Tatjana, dober dan. Dober dan. Zdaj nekateri gledalci nekaj o mineralu že vedo, ker nas spremljajo, ker ste redno z nami, drugi spet ne. Pa vendarle, morda ravno za te, ki še ne vedo, kaj sploh je mineral? No, mineral je predvsem naravno sredstvo in je hranilo za vse vrste rastlin, se pravi za balkonsko cvetje, za zelenjavo, za sadno drevje, čisto za vse. In ga uporabljamo za zalivanje, najprej seveda poskrbimo za koreninski sistem, potem pa z škropljenjem dodajamo hranila na liste. Na tak način rastline okrepimo in povečamo naravno odpornost proti boleznim, škodljivcem in tudi seveda na strese iz okolja. Ja, zdaj vas moram takoj nekaj osebnega vprašati, morda bo zdaj tako izpadlo, kot zadnjič sem vas v Jablanah. Eno hruško sem, v bistvu so mi jo delavci, ki urejajo dvoriščno ograjo, vrgli ven in tudi nekam presadili, zdaj pa zgleda zelo je uboga. No. Jaz imam občutek, da sploh ne bo preživela, bi lahko z mineralom kaj pripomogel k temu, da se vendarle pobere ta moja hruška. Zelo dobra je. No, v takih primerih seveda to je en hud šok, en hud stres za rastlino, sploh pri trajnih rastlinah, kot je hruška, sadno drevje, in če to delamo še v tem času, ko ima verjetno že plodove, ja, potem seveda je treba poskrbeti, da dejansko to sploh prenese. Tako da seveda svetujem najprej odstraniti plodove, ker ti so največji porabniki hranil. In se pravi, jaz moram zdaj te plodove kar potrgati. Tako je, če želite hruško obdržati za naprej, potem je treba pomisliti najprej na drevo. Sej naslednje leto bojo hruške spet gor, ampak najprej moramo poskrbeti, da obstane drevo. In v tem primeru seveda zdaj, ko je prestavljena, da novo v zelo neugodnem času za njo, potem je treba poskrbeti, da na novo seveda postavi ta svoj koreninski sistem. In v tem primeru jo je treba seveda najprej zaliti s čisto vodo, potem pa takoj z raztopino zelenega minerala in sicer uporabimo 4% koncentracijo, tako da svetujem, da se jo čim prej zalije, pa potem ponovite vsaj še enkrat ali pa mogoče dvakrat, če 14 dni, tako da v bistvu v enem mesecu zalijemo vseh skupaj trikrat, poskrbimo za to, da so seveda korenine tiste, ki bodo začele funkcionirati. Ko bodo pa korenine začele funkcionirati, bo pa tudi hruškica lažje poskrbela zase. Obenem pa dodajam v tem času, ko seveda korenine ne morejo upravljati svoje funkcije, se pravi, ne morejo črpati hranil iz tal, ker ima preveč dela sama sabo, potem škropimo v tem času z rumenim mineralom, tako da dodajamo direktno hranila na listke in bo nekako lažje preživela. Ja, bom upošteval vaše nasvete in upam, da se bo to dejansko zgodilo. No, če imate kako podobno vprašanje, mirno pokličite na 01 5512 in gospa Tatjana vam bo z veseljem odgovorila. Zdaj morda malo nenavadno vprašanje, če smo prej vprašali, kaj je mineral, pa moramo vprašati tudi, kaj ni mineral. No, mineral seveda v osnovi je hranilo, se pravi, ni gnojilo, to včasih malo težko razumemo. Predvsem je pomembno, da to razložimo zaradi tega, ker vsakdo, ki bo mislil, da je mineral gnojilo, bo pričakoval, da bodo seveda rastline hitreje zrasle, da bodo bolj velike. To se pri mineralu samem ne zgodi, razen pri letošnji novosti, to je mineral modri kuprin, ki ga pa uporabljamo v času intenzivne rasti. Tako da seveda ne smemo misliti, da bomo z mineralom imeli toliko večje rastline, sploh je pa mineral celoten sistem vseh štirih mineralov, tako da deluje vsi skupaj šele tako, kot je treba. Potem tudi seveda mineral ni fungicid,
recimo rumeni, ker se pogosto potem prepozno uporablja in tudi insekticid, tudi to je pomembno ravno z tega, ker če seveda uporabniki mislijo, da je to eno ali drugo, potem ga uporabijo šele, ko se pojavi bolezen ali pa škodljivec in to je seveda spet prepozno in je škoda, ker potem v mineralu kroži glas, da ni ustrezen, da ne deluje dobro, mineral deluje, ampak na svoj način seveda moramo upoštevati navodila, ne deluje pa kot fitofarmacevtsko sredstvo. No, to je pomembno videti, ampak vendarle z svojo funkcijo krepitve rastline pa na nek način lahko prepreči tudi prihod škodljivcev. Tako je. To je njegova glavna naloga in vloga. Če ga pravočasno od začetka uporabljamo, potem lahko poskrbi pri rastlini, da je odporna oziroma itak imajo rastline svojo naravno odpornost, da jo povečajo do te mere, da recimo, če res niso neugodni pogoji, do bolezni sploh ne pride, če pa že pride ali pa škodljivca, če pa že pride, pa pride veliko kasneje ali pa v zelo majhnem obsegu, se pravi, je to veliko lažje zatreti. No pa na katerih področjih bi vi rekli, da ga res priporočate? No, sigurno pri vrtičkarstvu, se pravi te manjše površine, ki jih imamo vsi v vrtovih, se pravi pri zelenjavi, pri okrasnih rastlinah, se pravi tudi balkonsko cvetje, jasno tudi pri sadnem drevju, pri jagodičju, tudi pri brajdah, ki jih imamo doma ali pa v večjih vinogradih, na travinju seveda, tudi na trave ponavadi pozabljamo, tiste okrasne travice okoli vrtov so vedno malo problematične, tako da ga priporočam čisto povsod, predvsem pa res pri zelenjavi, ki jo potem seveda tudi pojemo s tem, če uporabljamo mineral, pojemo zdravo hrano, ki je tudi, bom rekla, polno vredna, se pravi, ni prazna, nima samo vode, ampak tudi tista ustrezna hranila, ki so pomembna za naše zdravje. Zdaj v vašem asortimanu imate več vrst mineralov. Kakšna pa je njihova funkcija? No, imamo na razpolago 4 vrste minerala in sicer tako imenovani zeleni, potem je tukaj letošnja novost, modri kuprin, rumeni in pa mineral rdeči forte. Njihove funkcije so različne, zato jih uporabljamo v različnem času, delujejo na različne sisteme v rastlini in skupaj seveda delujejo kot celota, ker se dopolnjujejo. Tako da vedno začnemo najprej z zelenim mineralom, s tem zalivamo, zato da okrepimo korenine, te so pač temelj vsake zdrave, dobre in krepke rastline. Potem nadaljujemo z zalivanjem z modrim koprinom, ta pospeši rast. Gospa Tatjana, toliko bi vas prekinil, imamo telefonski klic. Pa bova potem nadaljevala. Dobar dan, kdo je z nami? Ja, dobar dan, želim, Matevž po telefonu. Matevž? Ja, jaz sem se ravno, sem zamudil vašo oddajo, nisem poslušal od začetka. Ja, vidim, da gospa Rupnikova jo gostite. Ja, in... Samo nekaj bi želel povedati, glede mineralov. Ja. Mi že 3 ali 4 leta tretiramo sadno drevje in vrt samo z minerali, s tem, da moram pohvaliti gospod Rupnik, kodravost pri breskvi smo skoraj, ali pa lahko rečem, smo jo odpravili in zelo, zelo smo zadovoljni, tudi zalivamo zelenjavo in tudi, ko grem po sadju, ko jaz tretiram sadje z minerali, recimo z rumenim mineralom, potem grem kar po solati, grem po paradižnikih in grem tako naprej. Smo pa letos videli pa zelo dober rezultat koprina, pa pri malantanjih, ki jih nam je pa slana skoraj uničila in smo jih začeli tretirati, smo jih zalivali na 3 dni in so se zelo, zelo dobro pomogli. Ja, krasno. To je pa... Jaz pohvale za enkrat, za mene druge zadeve ne obstajajo več, kot samo še minerali. Pozitivno je pa tudi to, da smem svoje sadje lehko špricati z insekticidi pa s pesticidi, ker imajo tudi sosedje solato okrog in jaz lahko popolnoma mirno špricam ali zalivam ali karkoli počnem. Ja, to je pa lepo slišati, gospod Matevž, take pohvale, hvala za klic. Hvala vam, to so naše izkušnje in sem mogel se oglasiti. No? Dobro, velja. Ja, hvala na sledenje. Ja, to je pa kar prijetno slišati take pohvale, ne?
Čisto sigurno. No. Tisti uporabniki, ki saj približno delajo po navodilih, so se res že prepričali in dejansko naše stranke niso tisti številni uporabniki, ki malo probajo to, malo tam, ampak so potem zveste stranke, ker se enkrat prepričajo mineralu, tako kot je rekel gospod Matevž, potem zanje ne obstaja kaj drugega več, no tudi zase lahko trdim, da pravzaprav brez minerala v svojem vrtu ne znam več. No, to je zanimivo. Mi se pa vračava k različnim vrstam mineralov. Ne? Zdaj sva omenila ta modri koprin. Tako ta je za zalivanje, da pospeši rast in razvoj in ga nekje zalivamo 2-3 krat v tistem času, nekje do konca cvetenja, lahko pa tudi dalj, seveda, če želimo skozi celo sezono. Nekje 14 dni potem, ko pridejo rastlinice iz stav, če sejemo seme ali pa en teden po presajanju sadik, pričnemo škropiti z rumenim mineralom in sicer običajno v 6% koncentraciji in to ponavljamo na 14 dni. Če to naredimo v tem času in potem ponovimo vsaj 2-3 krat, potem je to že tisto bistveno, kar je rastlina potrebovala. En teden po prvem škropljenju pa potem škropimo že z mineralom rdeči forte in ravno tako ponovimo 2-3 krat na 14 dni. Se pravi, vse skupaj sploh ni veliko dela, tako kot si marsikdo predstavlja, da z mineralom je pa treba potem ves čas zalivati in škropiti. Bistveno je, če to naredimo na začetku, v pravih koncentracijah in na prave presledke, potem kasneje je seveda dobrodošlo, če tudi ponavljamo, ni pa nujno. Ta rdeči forte ima dodan... To je brinovo olje. In tudi tako diši, tako da marsikdo je že ugotovil, da ne znajo povedati imena, pa reče tisti, ki diši. No, seveda, modri koprin smrdi, ker je zdaj noter dušik. In seveda s tem rdečim fortejem, ker je dodano brinovo olje, vemo, da je to naravno sredstvo, ki odvrača škodljivce in tudi zato smo dodali, jasno, prejte testirali, preden je šlo to v prodajo in smo dobili dobre rezultate pri tem, da dejansko recimo listne uši, bom rekla, celo skuri tiste, ki so seveda bolj dovzetne za te sokove, kjer je noter tudi mineral, ostale pa odvrača, ker se potem to brinovo olje spoji v rastlini s temi zadevami, ki pomenijo za škodljivce hrano in jim kar nekako ne ustreza več, zato malo probajo, pojejo, potem pa enostavno gredo stran. Super. No, mi se bomo zdaj le poskušali preseliti na teren. Upam, da dobimo zvezo. Naša ljubica je seveda še z enim vašim uporabnikom minerala, pa poglejmo, če je že na zvezi. Dobro jutro, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci in lepa dobrodošlica seveda tudi gospe Tatjani v studio in pa dragemu mojemu Peču. Ja, res je, zopet smo se odpravili na teren še k enemu zadovoljnemu uporabniku naravnega hranila mineral. Natančneje, v okolici Bizeljskega se nahajamo, Nova vas ob Sotli in zdaj le že v svoji družbi pozdravljam Primoža, ki bo seveda kaj več povedal o tem, zakaj je mineral tako zelo pomemben in koliko let se dejansko že z njim ukvarjajo v domači uporabi in še marsikaj zanimivega. Tako da Primož Dečeko je z mano in lepa dobrodošlica seveda vam. Živjo. Živjo. Lepo pozdravljeni tudi vi. Hvala, da ste prišli k nam na obiska. Ne? Glejte, kar se tiče minerala, resno, jaz sem zelo zadovoljen nad njim. Uporabljam ga že več kot 4 leta in res, rezultate, kot sami vidite, tako na vrtu, kot v sadnih drevesih, so več kot zadovoljivo odlični. Preventivno in kurativno je torej treba z mineralom delati, je tako? Tako je. Preventivno se gre na se zadnje za to, da recimo vsako sadiko, ko v samem začetku posadimo, bodi si tudi seme posejemo, da zalijemo z zelenim mineralom. To pomeni, da nahranimo rastlinico že v samem začetku vsemi tistimi potrebnimi makro- in mikroelementi, in posledično si potem rastlina naredi nekakšen lasten imunski obrambni sistem. Ne? In potem nadaljuje svojo rastjo in razvojem. Ne? Odlično. Kurativno pa torej, če pogledamo, škodljivcev ni, žuželk ni. To je dobro.
Poglejte, več kot po 4 leta, ko sem povedal, zadovoljiva uporabe vseh teh izdelkov mineralov, jih tudi ne sme biti, kajti preventiva je še zmeraj bolje kot kurativa, to drži vedno in povsod. Tako da, kot sem že prej omenil, potrebno je vsak teden biti pozoren, pa uporabiti k samem štartu zeleni, s katerim zalijemo. Potem pa uporabimo rumeni mineral, s katerim foliarno tretiramo preko listov, se pravi, da škropimo. Koncentracije, recimo, če na hitro omenim, so nekje priporočljive, če gremo za preventivo, recimo 5%. Potem je pa še tukaj dodal, da za rumenim je priporočljivo v roku 24 do 48 ur uporabiti rdeči mineral, ki se tudi tretira, se pravi, foliarno preko listov. In nekako potem pridemo do tiste dobitne kombinacije želenega učinka, da tako ni bolezni kot tudi škodljivcev na naših rastlinicah. In novi mineral, ki je zdaj na novo, tudi na trgu, je pa modri mineral. Se poslužujete tudi tega, gospod Primož? Vsekakor. Tako kot ste sami omenili, novi inovacija letošnja, med drugim je ta modri mineral. Poglejte, on se pa poslužuje takrat, ko recimo kakih 10 dni po tistem, ko že nam sadika, recimo če tem primeru plodovke, ko smo že uspešno posadili na svojih vrtičkih, da potem ga nahranimo s tem, tudi gre za zalivanje. Izpostavil bi pa tole, da vsebuje dušik in kot veste, v intenzivni, se pravi, rasti in razvoju rastlince potrebujejo dušik za samo rast in razvoj, tako da preskrbimo še s tem. Med drugim pa tudi vsebuje še več kalija, kalcija, magnezija in ostalih makro, mikroelementov, ki jih rastlince potrebujejo. Tako da. Odlično. Če za zaključek tega najinega pogovora omeniva samo še uporabo. Gre za kombinacijo minerala z vodo, je tako, ne? Tako je. Tukaj bi še zlasti zelo podaril tole, da je zelo pomembno, da mineral zmeraj in vedno dodajamo v vodi. Ker v primeru, če naredimo obratno, mineral ne deluje. Tako da tukaj moramo biti zelo pozorni, da mineral dodajamo v vodi. Dodal bi še tole, da voda je priporočljivo, da je kje postana, da ni premrzla, kajti tudi takrat se minerali ne porazdelijo enakomerno in ti želenega učinka ne bo. Tako da priporočam in svetujem vsem vam, da imate nekaj kakšno deževnico mora biti, se pravi postana voda in potem in dobro premešati vsekakor in želen učinek bo več kot zagotovljen. To vam svetujem, priporočam in verjamite mi, da je to res. Tako da. Hvala lepa, gospod Primož, še veliko dobrega dela skupaj z mineralom želimo. Hvala lepa tudi vam in srečno. Toliko torej iz terena. Kot ste izvedeli, naravno hranilo, mineral, prava izbira za vas. Ne samo teoretično, ampak kot vidite, glede na pridelek tudi po praksi sodeč. Uživajte in lep pozdrav v studio. Ja, še enkrat več smo slišali. Zdaj, Ljubica je rekla, da ima tudi nekaj fotografij, pa bi jih lahko midva pokomentirala. Aha. No, pri krompirju običajno opazimo zelo take robustne liste, temno-zelene barve in pri vseh rastlinah pravzaprav se nekako svetlikajo, ker je seveda množica teh hranil na razpolago, celo višek je pri rastlini in potem to lahko porabi za izdelavo celuloze, za voske in tudi to je ena od tistih preprek, ki preprečuje boleznim in škodljivcem, da bi prehitro napadli rastlino. No, pri čebuli oziroma česnju, pri vseh čebulnicah se običajno pri uporabi minerala opaža tudi to, da se zelo razraščajo te čebulnice, se pravi več kot iz zelenega listja, potem so seveda tudi bolje oskrbljene čebulice, bodo večje, bolj zdrave in ponavadi je zelo veliko problemov pri čebulnicah nasplošno. Stripsi, to so mečkani metuljčki, njihove lečinke sesajo potem same liste in so zaradi tega nekako tako sivkasti, vidimo tak neke progice, no pri mineralu tega ni. No tudi kivi seveda je potem toliko bolj cveti, ravno tako so listi temno-zelene barve. Zdaj ne vem, kako je bilo pri gospodu Primožu s pozebo. Vem, da moj kivi na Gorenjskem je kar precej pomrznil, ampak je sedaj že približno tak, kakor je tukaj na sliki. Seveda ga je bilo pa potreba mečkan tretirati z mineralom. In potem tudi seveda vse rastline v rastlinjakih, pa recimo tukaj vidimo ribeze,
maline in tako naprej. Skratka, čisto povsod se mineral lahko uporablja. Jaz sem bila tudi zdaj v kratkem v Omišu, tudi oni ga sicer namensko uporabljajo na oljkah, ampak ker imajo seveda zraven tudi vinsko trto, pa domačo zelenjavo, pa vrtnice, so pravzaprav na teh rastlinah, kjer se prej vidi učinek, tako zelo navdušeni nad mineralom, da že zaradi tega ustrajajo tudi pri oljkah. Ja, krasno. Zdaj nekaj smo že slišali, pa vendarle, kaj so tista pravila pri uporabi mineralov, ki jih je potrebno upoštevati, oziroma kakšna so tista navodila za uporabo? No, eno tako navodilo oziroma pravilo je že gospod Primož omenil, ne musel biti. Gospod je namreč po poklicu agronom, tako da je to se je videlo iz prispevka. Najprej dodamo v vodo, še preden pa dodamo v vodo. Te plastenke obrnemo nekje dvakrat saj na glavo, zato da se premeša sama vsebina. Res, da je videti kot navadna voda in to marsikoga zavede, ampak minerali se usedajo na dno, zato je treba to pač premešati. Dodamo potem v vodo, ne obrat kar pač potem enostavno ne deluje. In kot je že tudi gospod Primož omenil, med rumenim in rdečim ne mine saj nekje en dan ali pa dva. Še bolj pa priporočamo tako uporabo, da se en teden uporablja, se pravi, škropi z rumenim, naslednji z rdečim, pa potem spet z rumenim. Tako je rastlina bolj enakomerno oskrbovana s samimi hranili in tudi potem ne pride do teh zmešnjav z mešanjem. Mava pa še en telefonski klic. Poglejmo, kdo je z nami. Dobar dan. Dobar dan, Zdravko. Zdravko, dan. Izvolite, imate kako vprašanje za gospod Tatjano. Ja, imam vprašanje za gospod Tatjano. In sicer mineral dobro poznam, ga tudi porabljam že kar nekaj let. Zanima me največ, tudi da je zelo dobre rezultate. Uh-huh. Zanima me pa zdaj, da kako pa vpliva, recimo, kako stri za vrtnicam. Imamo tudi stare sorte vrtnic, pa jih bi rad malo svežil v bistvu, samo toliko. No? No, dobro vprašanje. Na vrtnice kar malo pozabljamo, ampak so v bistvu dejansko kar zelo problematične, kar se tiče samega varstva in seveda oskrbe. To spadajo med bolj požrešne rastlinice, bolj zahtevne rastlinice in tudi pri vrtnicah, če se le da, že zgodaj spomladi, takrat, ko se razvijajo prvi lističi, zalijemo zelenim mineralom, potem, ko vidimo, da se te mečke začnejo rast posamezni poganki, začnemo zalivati s koprinom. To naredimo nekje 2-3 krat, oboje v 4% koncentraciji in potem, ko se začnejo seveda razvijati listi že v celoti, najkasneje pa seveda raje prej, ampak najkasneje, ko vidimo prve popke, vršičke popkov, začnemo škropiti z rumenim in z rdečim. Vsak teden z enim, se pravi en teden rumeni, naslednji z rdečim, ponovimo z vsakim 2-3 krat. V tem primeru bo veliko manj uši, kar vemo, da so talni problem na vrtnicah, potem bo veliko manj pegavosti, pepeleste plesni, rje, skratka, vseh teh zadev, ki nadlegujejo vrtnice in zdaj seveda, če so starejše, potem še toliko bolj potrebujejo ta hranila, ker seveda, tako kot pri starejših ljudeh, rabimo bolj lahko, bolj ravnoteženo hrano, da funkcioniramo, enako je pri rastlinah. Gospod Zdravko, upam, da ste zadovoljni z odgovorom. Najlepša hvala. Ja, Pa bi še izrabil toli priliko, da res pohvalim za te dobre nam svete, ki so tako veliko hitro razumljivi. Ja, bi prav vzitek uporabljati to vaše sredstva, ki res dajo tak rezultat, samo gledaš. Ja. Gospod Zdravko, morda, ko bodo vrtnice osvežene in lepe, nam pa pošljite kako fotografijo. Ja, lahko. Pa bom probal še odrezati en lep cvet za Tatjano. Hvala lepa. Ja, dobro, hvala za kvet. Sledi presenečenje, upa. Ja, lep pozdrav, nasviden. Lepo hvala. Hvala. Nasviden. Ja, lepo, lepo, ne. Zdaj sva rekla, to so ta pravila uporabe. Pa če še enkrat poveva gledalkam in gledalcem, kaj so pa tiste glavne prednosti minerala?
No, glavna prednost prva seveda je, da je to popolnoma naravno sredstvo in kot tako nas dejansko nima kaj skrbeti pri uporabi, kot je že gospod Matevž povedal, njemu se zdi velika prednost, da lahko škropi karkoli, kadarkoli in sosedov s tem seveda ne ogroža, se pravi, zmanjšamo uporabo fitofarmacevtskih sredstvih, kar se pa tiče recimo domačih vrtovih, pa pravzaprav iz svojih lastnih izkušenj povem, da jih sploh ne potrebujemo več. Jasno, ne škoduje živalim, ne škoduje nam, niti ne osnažuje tal, niti ne pitne vode. Prav tako ne škoduje koristnim živalcem, kot so recimo opraševalci, čebele, čmrli, čebele, vemo, da so problematične v zadnjem času. Prav tako ne govorimo pri mineralu o karenci, se pravi, ni potrebna tista čakalna varnostna doba. Ko poškropimo ali zalijemo z mineralom, lahko še isti dan, potem uporabljamo te rastline ali pobiramo. Tako da pravzaprav pri mineralu skoraj da ni kakšnih minusov, več ali manj so samo plusi, seveda pa, če ga uporabljamo pravočasno in po navodilih. Zdaj, slišali smo, to ni fungicid oziroma ne odganja, ampak vendarle na nek način pa rastline branimo pred škodljivci z njim. Na vsak način, tudi sama sem delala 25 let v fitofarmaciji, pravzaprav do nekaj let se je govorilo o moji stroki, da pravzaprav s kemijo lahko rešimo skoraj vse. No. Potihoma smo že vedeli, da temu ni tako. Vsaka uporaba, vsaka stvar ima svoje meje in zdaj se že čisto lepo uradno pogovarjamo tudi v stroki, da je treba najprej rastlino pripraviti do tega, da se sama čim dlje brani. Ko pa to ne gre več, potem šele ji lahko pomagamo tudi na tak način, kot je recimo kemično sredstvo. Tako da seveda z mineralom jim lahko pomagamo, da se same branijo v določenih primerjih, kjer ne gre recimo za zelo občutljive sorte ali pa če ne gre za kakšne take vremenske razmere, ki bi omogočale boleznim ali pa škodljivcem, da bi se preveč razmnožili, pa lahko z mineralom rešimo praktično vse. Ja. Še to mi povejte, nekje sem prebral, da ste mineral tudi na veliko testirali. Kako ste ga testirali in kakšni so bili rezultati? No, mineral se pravzaprav že kar nekaj časa testira, ne samo doma, tudi v tujini, pač na domačih inštitucijah, kot je bil Tehniška fakulteta, Kmetijski inštitut, potem inštitut v Žalcu, na zeliščih in tako naprej. Testiramo na mnogih rastlinah, od zelenjave do jagodičja, do zelišč. V tujini smo imeli prav tako zelo dobre rezultate, predvsem pri zelenjavi in tako smo tudi ugotovili pravzaprav, kam najprej treba uvrstiti mineral. Testira se še vedno, ker je mineral trenutno v intenzivnem razvoju. Letos imamo že rezultat teh testiranj, sta dva nova minerala, to je modri koprin in rdeči forte. Letos intenzivno nadaljujemo s tem, tako da drugo leto bo mogoče že rumeni forte. Skratka, gledamo na to, da najprej skozi testiranje ugotovimo, da dobimo čim bolj učinkovit mineral, ki bo seveda čim bolj tudi prijazen uporabniku, čim lažji za uporabo in seveda, ki ne bo preveč drag. Ja, kar je tudi pomembno. Tako je. Čisto za konec, kje naše gledalke in gledalci lahko kupijo mineral, kje je na voljo? No, mineral je na voljo v vseh večjih Mercator centrih, Intersparih, potem so to centri Kalija, bolje založene kmetijske trgovine, kmetijske zadruge in tudi naše trgovine Planeta zdravja po Sloveniji. Krasno. Gospa Tatjana, najlepša hvala za obisk, za kar nekaj odgovorov. Jaz upam, da bo tudi z vašo pomočjo moja hruška preživela in seveda se vidimo prihodnji teden. Hvala.